Moje ime je Tomi Kajzer, sem učitelj golfa. Golf je najboljši, kar se mi je zgodilo v življenju. Jaz, če bi bil mlad, bi bil takoj na vašem mestu. Ste lepo na lepem zraku, nič vam ne manjka, vsi vas imajo radi, ženske še posebej. Jana, povej, a si zaljubljen vanjo? Važno, da je ona vame. Ana, zdaj je drugače. Zaradi tebe. Ti misliš, da sem jaz neumna? Ampak enih stvari ne moreš preprečati. Marsikaj lahko preprečam.